dejansko, po mojem, smo zmer imeli malo v misli, da bo bila predstavitev Kino Šiška tudi tako po velikosti, je lih primerna, pa tudi generalno smo enkrat že igrali, pa smo hoteli nadgraditi. Pa, ker smo enkrat določili datum, je kar nek pritisk prišel, ampak tak pozitiven pritisk. Da smo imeli tudi že plane lansko leto, no, že predstaviti, ampak se vse malo zavleklo. Komadi so hudi, sam še moramo back vokale, pa final touche, pa malo tako magic as sparkle čez. Ampak ko bo to zunaj, bo že album posnet. Verjetno bo že izdan, ko to pride ven. Tam. Ej, pejte poslušati našo plato, če pride ven čez par dni, ali pa če par dni nazaj vam prišla že. Ej, dobro špilje. Zdaj ne vem, a ne bom z planete gor. Ja, dej žurej. Tudi. Malo me objem, malo zaplez z mano. Moj bek pa kalo. Malo se der, v redu bo. Pogliš več žurej lupo. Ja, ne, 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 po blazini. Ok, gremo. Kje je s tabo? Kje je s tabo? Bil sem glih v placu, pa se mi zdi, da mi je Boris tako v letu in je bil tako, ba, le, posluš to. In pač cuf, tako tipkam retro anorak. In bam, ta spot, pa ta muzika, dobro je bilo, no. Jaz sem bil ful presenečen, wow, neki boys, tam nek pevc, tako ful sovereno, ki mi tako v faco poje, ta ne bom ti več, nekaj. Kar me je malo narit vrgal, no. Pritegnilo me je to, da se mi zdi, da vsi bendi nekako so bili tako ful ljubljanski bendi v bistvu, no. Tako dost scenski bendi, a veš, in pol imaš pa kle nek skupek, bojsov iz Ajdovščine, oziroma iz Vipave, no, da ne bom komu delil krivice, ko sam bum, tako udaril, tako, in veš, to mi je bilo že neka taka stvar, ki mi je privlačna. Preprostost tudi, no, koliko so v bistvu preprosti ljudje, a ne, ampak krati mladi. Če ne bi rad bob nobili delo, kitar, trobento. Kdo je najlepši v džetih? Jaz. Kdo je najbolj muzikalno nadarjen? Jaz. Kaj še delaš, Max? Na gimnaziji sem. Ti še na gimnaziji? Četrti let. Oh, fuck! Daj, mi zaključi, ko moramo je to pomovo, ne? Je problem. Hvala vam, da ste prišli na naša špila, ker danes na bobnih imamo... Ne probajo ful skrivati pač njihov naglas, ne, kakor pač bi se kakšen drug artist mogoče, da se približa ljubljanskosti ali scenskosti, ne. Mislim, taka indie glasba, kitarska pop pač nekak dogajala in sem videl tako nek tudi do sebe lahko najdem v tem bendu, to mi je bilo recimo bilo privlačeno. Koris Vokal. Koris Vokal, je. Je rekel, da se lebe te kraši sta tipa štrast, tako da si, če mene praviš, dori družbe. Tu. Na zadnje, ko sem bil na koncertu s Jet Black Diamondsi, sem spil eno viski kolo preveč. Danes se moram merkat, ker je jutri faks zjutraj. Dosti počas me obnaju. Za sabo smo imeli nek uspešen EP. Meni je dost nekih fajn koncertov. Samo recimo pol mene osebno je kar udaril neko pričakovanje, okej, kje boste pa zdaj, fantje? Dostkrat sem slišal, da smo bili v enem obdobju, da smo se kao ful nosili. Tako, če zdaj pogledam za nazaj, po moje smo imeli samo tak nizko samozavest, oziroma pač tako nismo bili prepričani vase in smo se dejansko zapirali vase. Mislim, jaz se spomnim Bajca, ko je prišel prvič, ko producent, toliko je povedal nekih čudnih stvari, tako kako emocionalno v bistvu dojemaš muziko. To je v bistvu, ko umetniki, ko glasbeniki razmišljamo od muzike. Ful je bila želja po treba izdajati, ne. Zelo v nekem momentu je kompara rekel tako, ja, v pol leta moramo imeti že plato, pa sem jaz tako, čakaj, dajmo staviti konje, kaj sploh hočemo od te plate, kaj ta plata bo predstavljala, kje ste vi zdaj postavljeni
v sceni, kje ste vi z svojimi zmožnostmi postavljeni? Stajanje glasbe je proces. Če tudi bi vsi hoteli, da bi bil tu šprint, je dosti bolj maraton trojic. Kamor prideš na cilj, ma vsi skupaj morajo priti na cilj, ne? Ker ti pomaga, če dva prijeste na cilj, ker morajo vsi skupaj priti. Ja. In sem rekel, ok, da pač dejmo sam za nek gori štart, gremo nekam skup za 4 dni, samo band, pa jaz, pa Repič, pa mogoče še kdo, ne? In tako smo pol šli v Čepovan. Mislim, stvari so se varianta malo, ta odgovornost do drugih, nespoštovanje moče tudi do drugih in tako, so se pač tako nabirale že prej, ne. Si v času, ki ni to recimo leta 2008, ki ni nobenih takih bendov, ampak si v času, ki je veliko takih bendov in tudi bendov, ki jim ful uspeva. Meni se zdi, da ta pritisk je bil ful čutiti znotraj benda. Lovljenje, nagrad, odobravanja, a veš, ne, to je bilo tako, fantje preprosto niso imeli komadov. Nič ni zalaufalo, da bi neka nova muzika. Takrat mi je bilo res škoda, ko je bil še Max prav na novo. Jaz sem bil v bendu kaj kak mesec, ampak je bilo pa toliko je bilo slabe energije v zraku in vsega. Vsak je imel neke lastne pričakovanja, vsak je imel neke lastne probleme in mislim se sam tu nekako eskaliralo tam. Tako res je bil full rough start, no, tako s to platom. In v bistvu ugotoviš to, da ne moreš izsiliti nekega dobrega arta. Stvari so se pa potem pač rešile, mislim, niso se rešile. Pač, no vem, mislim, da če 14 dni se je šlo res snemati v Bertrex. Je bil pa kar tak en šok, ko prideš v en tak profesionalni studio, ko pač nisi še bil v prav takem, ne. Dosto preme, ker tako še nismo točno sprovali. Malo nismo bili še čisto igrani, no. Band, ki je pač prej v nek način deloval, se zdaj vse tukaj spremeni. Spremenili smo plat, spremenili smo vse. Vedeli smo, da bo treba single izdati ven. Tako, začetek nekega malo bolj konkretnega koraka za bend. Smo se nekako oddalili, tudi ne vem, če je bila sploh želja podeliti po novih komadih. Z Bajcem so bila tam kot zunanja člana, da mora reči, tega benda. Je bilo vsem jasno, da pač noče noben imeti take izkušnje več in da zato je pač treba nekaj narediti, ne. In pač, da ni krivo to, da je bila hrana slaba ali je bil pač, ne vem, dež takrat, ampak je bilo pač, koliko, v bistvu so se malo v resnici pogovarjali o temu, kaj je in kaj kdo oni so in so imeli tako kar podaljšan pogovor med sabo, v bistvu brez naju dveh zraven sva se umaknila. Jaz sem sam pač nadaljeval z delom in upal, da pač z nekimi posegi, da se pač stvari, ne vem, z nekimi resnimi toki, z nekimi, da se ljudje odpirajo, da če se jaz odprem pred njimi, da imajo tudi oni confidence odpreti pred drugimi, da ni to tako in tako mora biti, pač ko je oči rekel, ampak da pač smo kle v sodelovanju. Lože so bile dosti bolj pozitivna izkušnja. So bile fajn lih zaradi tega, ki je minilo že tega pol leta lovljenja. In se mi zdi, v Lužah smo se kreativno zelo dobro lovili. Smo naredili dosto snov za komade, ki bojo zdaj na albumu. Je bil res tak velik potisk naprej, kako lahko dobro delujemo v skupini. Če se sam poslušamo, pa smo bolj strpni do nekih novih idej. Tako je bilo res dost hecanja, ampak tudi pol nekega resnega ustvarjanja. Se mi zdi, da glih kreativni proces je neka taka stvar, da res moraš biti tako ptič, ki lahko leti kamarkola, ne, in spodbuja Urbana, da nej je bolj drzen pevc in, veš, da če je jezen, da nej se zadere, če je pač, če se počuti tako, da sem, da nej bo tako, če je žalosten, nej bo žalosten, tako da nej sam pač ena, ne, en nastavk in piči. Igrali smo fuzbal skupaj v Čepovani, o tem nismo niti razmišljali, ne. Takrat je prišla ideja, naprimer, od vlaka, smo naredili vlak nekako, pa je bil prvič nek tak komad, ko sploh ni bil Jet Black Diamondski. Tablo smo imeli in smo imeli tako že kar nekaj komadov gor napisanih, ko sem tako, wow, hudo. Veš, tako je že bilo malo bolj, ok, pa smo že lahko malo sestavljali, pa smo že malo videli plato in v bistvu s ful lepšim vibom sem se odpelil od lož. Razlika med koncertno sezono 2022 in 2023 je bila, v bistvu so imeli manj špilo, ker pač smo že snemali album in tako mi pač so rabili določena obdobja, da bi se lahko posvetili res sam albumu. Mislim, da smo imeli dosti simpatičnih špilov 2023. Gora roka je bila res kar sik, čeprav smo ob 8 že igrali, je bil kar ta vibe festivalski neklih sred narave. Zelo, zelo velik festival, ful znan, veliko ljudi,
zelo velik odr, ful je bilo dobro, ga folka tam in smo se imeli ful fajn. No, to je bil pa tako overall zelo, zelo dober experience. Fora benda je v tem, da je tukaj, kar reš na špil s kombijem in je tisti vibe, da si neka enotna ekipa, pa znošaš čisto opremo, pa se narediš tonsko vaje, pa ni sam band zraven, je še tudi ekipa, imaš. Tu je, se mi zdi, band, no, ta cela ekipa in cel vibe, ko pride zraven. Ful so mi všeč, ja, tebi festivalski vibe, da si pač eden izmed teh artistov, ki nastopa na festivalu. Mi smo pač izdali kaj dva singla preden, smo šli zares snemati album. Na koncu poletja, ko se mal špili umirili, smo se dali pa na to, da dodelamo aranžmaj, da dodelamo komade, da zberemo komade na kup, da se odločimo kaj bo in kaj ne bo na albumi. Potem smo šli novembra v studio v Kočevi, to je bilo pa delovno. No. Stvari so potekale dosti pač normalno, kakor bi pričakoval, pač če pride en pripravljen band v studio. Jaz to še vedno štejem kot najbolj produktiven teden mojega življenja. Tak dan smo šel pa snemal, jaz sem pač nočem si pihati na dušu, ampak sem res dobro odigral vse. Potem sem matur pri vlaku recimo za ta drum solo. Imeli smo cilj posneti cel album oziroma pač 60 komadov novih. Neke nove ideje smo kar sprejemali, ni bilo več tega, veš, nekega ega, ki je bil prej mogoče prisoten, ki si rekel ne, ono, zdaj si bil ono, ja, dej, probi. Smo probali, smo ono, wow, ali pa ne, vržeš proč idejo. Če smo imeli prej urnik, se spomnim, pri Strah me je, ko smo prvič šli, smo imeli urnik, ne vem, smo začeli ob enih popovdne do 10 zvečer, ne. Zdaj smo imeli od 10-11 zjutraj do polnoči, rečemo, ne, vsak dan. Tako da je bil urnik malo bolj natrpen in malo bolj ono, ampak se je splačalo, ker zdaj pač imamo posnetalo. Pač kombi ima 9 sedežev, zato skrbimo za to, da mogoče gremo na več ali meni vse špile v bistvu v 9. Potem smo sam počasi začeli mi ta komad se vključevati noter, boben pa bas. Pridite, no. Pridite plesati z nami.